Vedeti ali verjeti. Življenje me je naučilo, kaj pomeni vedeti in kaj pomeni verjeti. Da je med verjeti in vedeti razlika in da je v življenju pomembno vedeti. Jaz lahko verjamem, da lahko letim. Jaz lahko verjamem, da je moja koža na obrazu zelena. Ko bom stopila na stol in odrinila od stola in začela maha z rokami in seveda bom padla na tla, bom pa vedela, a ja, leteti pa ne morem. Pa ko bom vzela ogledalo in se pogledala van in bom videla svojo kožo, bom rekla, aha, sej moja koža pa na obrazu ni zelena. Nekod sem bila nekje in imela možnost opazovanja. Opazovala sem različne svetove, različne prostore. Videla sem črnino, sivino, kamenje, kraterje. In ko sem tako opazovala, sem nekje v daljavi zagledala en krasen prostor, ki je žarel v zeleni, beli in modri barvi. Naj povem, da daleč naokrog tega sijočega prostora ni bilo nič tako lepega, nič tako krasenega. In zato mi je bil še toliko bolj všeč. In naj povem tudi to, da me je pritegnil in zaslišala sem, da od tam prihaja ena čudovita melodija. Kaj pa igra to glasbo? Kaj pa je to? In sem malo bolj prisluhala in sem videla, da je na tistem prostoru en orkester, cirka 7 milijard inštrumentalistov in vsak ima svoj inštrument. To so bili različni inštrumenti. Wow, in vsi skupaj so igrali eno melodijo, ubrano, uglašeno. Perfektno, bilo je super. Hiter sem dvigala na roko in poklicala svojega nadrejenega. Šel je do mene in je rekel, ja, kaj bi zdaj ti rada, ne? Vse, kaj jaz bi šla rada v ta prostor, meni je to zelo všeč. In je rekel, ja, kaj pa ti veš o tem prostoru? Vse, kaj ja, vem, da je en velik orkester, kjer je vsak inštrumentalisti so in vsak ima svoj inštrument in znajo ga oglasiti, znajo igrati in še lep je ta prostor, jaz bi šla tudi tja. Ja, ti pa nimaš svojega inštrumenta in ne moraš tja. Vse, kaj, kako pa jaz dobim ta svoj inštrument? Ja, moraš si ga naročiti. Pa sem naročila. Vse, kaj, na vredu, bo imela violino, pa bo imela 4 strune, pa bo oglašena, pa bo vse tako, kot mora biti. Čez čas res pride nadrejeni do mene in mi poda v roke inštrument. Wow, perfekten. 4 strune, oglašen, lok, krasen. Vse fino. Zgodi se tako in pridem v tisti lep zelen prostor. Sprejme me dirigent orkestra in reče, no, pozdravljena, pet z mano, da ti jaz pokažem, kje je tvoj prostor, od kjer boš igrala. Hodva med inštrumentalisti in mi pokaže stol in reče, no, tukaj je tvoj prostor, tukaj se boš usedla in od tukaj boš igrala. Sem seveda videla, da so bili še kakšni stoli, tako, frej, prosti, sem rekel, zakaj pa točno tle, zakaj pa ne, mogoče tam ali pa tam, kjerkoli. Rekel, ne, ne, ne. Tukaj ima vsak točno določen prostor, svoj stol in tukaj se še usedla, od tukaj lahko igraš. V redu, jaz samo vprašam, sploh sem pa pogledala okrog, sami simpatični, rekel, tele bo meni super. Jaz sem se usedla in začela igrati. Igrala sem super, krasno, perfektno. Ne pa povem, da sem v ta prostor prišla jaz, moja violina in tudi moja glava v nekim razmišljanjem. In medtem, ko sem igrala in igrala, je moja glava se začela razvijati. Razvijala se in razvijala in s tem, ko se je razvijala, je postavljala noto, pa še eno notko, pa še eno notko in tako naprej. Vse lepo in prav, ampak jaz sem skozi bolj verjela svoji glavi, ki je projicirala neke nove notke in samo še po tistih notkah igrala. Do česa je prišlo? Malo razglašenosti. Pa kako se sliši neka razglašenost? Ali pa jaz bi vam zdaj dala samo za poslušati dva inštrumenta, ki igrata za četrt tona razlike. Ja, jaz sem verjela, da dobro igram. Mene je bilo super. Kaj pa ti, ki so bili okrog mene? Kako so se pa oni počutili? Ja, ampak jaz sem bila suverena in igrala. Seveda oni pa so začeli vsak z ene strani, z roko, z nogo, kakorkoli me opozarjati, daj se oglasiti. Ampak jaz, ki sem verjela, da dobro igram, da sem imela temu že roka za,
tale je itak čudak, ta je že tok bogi, da mu že noga trza in suvereno igrala naprej. Tok časa, da je nekdo potem, ki je sedel 125-100 stran od mene, že zaslišal to mojo krivo igranje in malo pomahal, dej se oglasiti. In jaz verjela v dobro igranje. Ja, jaz sem tudi tukaj igrava, oba, več nas je. In igrala naprej. Tok časa, da je prišlo do tega, da je do mene pristopil dirigent orkestra in je rekel, lej, ti in tvoja violina odstranita se iz orkestra. Jaz, ko sem verjela, da dobro igram, pa kje mene najdu izmed vseh teh množico? Pa je seveda, dirigent vedel, ja sej, dokler ne bo videla, ne bo vedela. Rekel, no, dej sam poglej svojo violino. Violino sem vzela nič hudega sluteč z rame in jo pogledala in, wow, a tole je moja violina? Bila je zelo poškodovana, od 4 strun, se je samo še ena držala, lok džima je visela dol, je bila pa že po tleh. Ja, ko sem videla svojo violino, sem vedela, da pa nekaj neglih najboljš, da to ni dober. Pa rekel dirigent, lej, dej pusti tole violino, dej ti to men, imamo mi ene mojstre, ki so prav zato usposobljeni, da to popravijo, ti se pa samo tukaj malo ven iz orkestra used, pa sam bot. Jaz sem njemu predala violino in lok, pa tako naredila, kakor mi je rekel, usedla sem se pač ven iz orkestra. Pa gremo zdaj malo v realni svet. Namreč, ko mi je bilo 33, skoraj 34 let, so mi postavili diagnozo rak. Naj povem, da je bila moja zdravstvena kartoteka do pred te diagnoze relativno prazna. Pa če takole poteka življenje, tukaj noter, se pravi jeza, žalost, veselje, karkoli, naj povem, da je bil pač moje življenje že tako, ko sem bila vesela, sem bila zelo vesela. Se je videl, se me je slišal, ali pa če sem bila pa že žalostna, sem bila močno žalostna. Ali pa, ker sem se zaljubila tako, da sem imela 10 let zamrznene možgane. In sem je zdela, da pač ta diagnoza zelo se upada v ta moj odgovor življenju. In sem je zdela pa tudi ta en tak moment, veste, zdaj sem se pa malo pogledati, se malo pogledati v gledalo, pa je tu neko dušno inventuro, kot kdo sem, kaj sploh sem, kaj je smisel tega življenja in iskala v glavi, v tej razmišljajoči glavi, filozofije, teorije, karkoli nek odgovor. Pa vsekakor nisem nič oprijemljivega dobila. In se je že zgodil pač tako, da sem v nekem momentu tega zdravljenja obležala na postelji in se borila za sleherni vdih. Vdih bo ali vdiha ne bo? Wow, življenje torej bo ali življenje ne bo? Wow. Kaos, zmeda, panika, čak ima odkolja mlada, pa kar nekaj, pa tlele, to pa nekaj mi ni šlo skupi. Spet iskala, pa kaj sploh fora tega življenja, pa kaj sploh delam tukaj, zakaj sploh sem tukaj, pa vsi, kaj sploh mi delamo tukaj, kaj bi pa jaz rada. In v tej paniki, vdiha ali ne vdiha in vprašanja, kaj je smisel življenja, jaz sem vedela samo to, da verjetno res smisel ni to, da sem jaz prišla sem, pa da grem vsak dan v službo, pa da pridem domov, pa malo otroke svoje poštejem, pa da grem vsake 3 dni v trgovino, po kruh, pa po mleko. Ja, to mi je bilo jasno, to verjetno res ni smisel, ampak kaj pa je? Pojma nisem imela. In v tej paniki in v dihih, ne v dihih, malo v dihih, kakorkoli, je vama vstopilo eno zelo močno občutenje, ena zelo močna energija. A da ne bom zdaj nekaj imaginarnega govorila, ali kakorkoli, sem prepričana, da vsi, ki smo tlele, smo se že kdaj zaljubili v življenju. Wow, koliko nam je bilo dober. Fino, polni smo energije, polni enih ciljev, smernic, vse nam nekako kar uspe, vse nam je lažje, tudi vsi drugi se nam zdijo tako krasni, sami sebi se zdimo perfektni in super in najboljši. To energijo, katero poznamo, pomnožite krat 100, ampak ne v obliki zaljubljenosti, ampak v obliki miru. Taka močna energija, tak močan mir je šel v mene in šel skozi mene. In jaz sem postala mir. Vse okrog mene je bilo mir in jaz sem bila del tega miru.
Naj povem, da tista glava, ki je imela prej polno teorij, filozofij, hoten, tega nič več ni bilo, nobene želje, nobeni hoten, nič ni bilo. Samo jaz sem bila in to močno občutenje miru. In jaz sem bila polna, jaz sem bila popolna, meni je bilo perfektno. In v tem stanju popolnosti bi lahko bila še in še in še. Pa vendar je to začelo počasi odhajati in s tem je nazaj začela prihajati moja glava, moje razmišljanje. Kako je razmišljala glava po vsej tej izkušnji občutenja miru? Ja, vedla je, da moram v zavednem stanju vsak dan, vsaki situaciji, vsakem trenutku odreagirati, občutiti mir. Naprimer, vozim se v avtobusu in sem v prometu. Jaz sem voznica avtobusa in za sabo imam 100 potnikov. V prometu nisi nikoli sam. So druga vozila, so živali, so kolesarji, so drevesa, mrgoli. In se vozim. In nenadoma nekdo s svojim vozilom zapelje pred moje vozilo. Odreagiram. Zabrem sem, potrobam pa bedak in se ujezim. In hiter vozim za njim. Verjetno so tudi moji potniki jezni, ker sem tudi jaz jezna. In se vozim in hočem še umno povedati in jezna drvim po cesti naprej. No, tako ne. Ni to dobro. Torej vozim se v avtobusu, z mano je 100 potnikov in nenadoma nekdo pripelje svojim vozilom pred moje. Zabremzam, da mu nižjo prestavo in naslednji korak je mir, v redu je, dobro je, vse je dobro, vsi smo dobro. Človek vozi v miru, tamle mava pešce, kolesarje, vse je gor. Greva v miru. Ja, jaz sem vedela in vem, pred mano je eone let dela, da bom jaz ta mir odreagirala v vsakem trenutku. Pa v vsaki situaciji. Pa vendar vem. Se še spomnite, sedela sem, tako mi je bilo naročeno v tisti neki zgodbi, da moram samo biti. Torej, tako sem obsedela in že videla, kaj proti meni maršira dirigent in sabo nosi en inštrument. Pride do mene in reče, naj, izvoli, tlele imaš svojo violino. Wow, dobim svojo violino nazaj. Lepotica, krasotica, perfektna, 4 strune, napete, uglašena, lok, popoln. Ja, hvaležna sem obla, seveda sem obla, hvaležna in njemu in vsem mojstrom in vsem, kaj jih je srečil, kakorkoli. Super. In potem mi reče dirigent, no, pej zdaj z mano, da te pelem nazaj v orkester, da už igrala naprej. Super, ja, krasno. Grem za njim. In mi pokaže stol, tam, kjer sem sedela prej, pa prav naj izvoli, tlele imaš stol, pa se vsed, pa igraj. To je bil pa prazen, sem rekla, halo, zakaj pa prazen? Se mene pa nekaj časa ni bilo. Se veste, kako je to, nekdo, če nekoga ni, ga nekdo ne domešča. Zakaj pa niste dal koga gor, da me ne domešču? Ja, to ni tukaj tako. Tukaj ima vsak inštrumentalist svoj točno določen stol, In tudi ti lahko sediš na tem stolu, samo ti lahko sediš na tem stolu. Ja, če boš zmogla, boš igrala, če pa ne boš zmogla, bo pa stol pač prazen. Ja, kaj sem jaz spet vedla? Ja, da sem sama odgovorna za sebe, za svoje igranje in s tem posledično za vse inštrumentaliste v tem orkestru. Hvala lepa.